Minister, izvoli. Hvala za besedo in glede na dejstvo, da je predsednik vlade danes vložil predlog za mojo razrešitev, želim povedati naslednje. Predsednik vlade ima pravico predlagati razrešitev, kot imam jaz pravico, da povem, kaj se lahko zgodi, če bo Telekom Slovenije v rokah tujcev. Pri tem moram povedati, da je na ministrstvu za obrambo vsak pri sebi pogledal, kaj mora narediti. Prepričan sem, da sem z naročilom o oceni učinkov prodaje Telekoma Slovenije za obrambno varnostni sistem zgolj izpolnil svojo dolžnost kot minister za obrambo. Predsednik vlade pa bi se moral vprašati, ali sta tudi on in vlada v celoti upravila vse, kar od njiju zahteva pomembnost in kompleksnost te prodaje. Moram povedati, da je moja vest čista. Vse ostalo pa bom povedal na seji državnega zbora. Hvala.